Živjo, prvo moram narediti črno-belo, zato da te vidi moje nove frizure. Intro, zaradi tega, kome ti gledaš? Zadnji video se je ustavil, oziroma se ni pravilno eksportal, glih na enemu cliffhangerju, za kar se vam opravičujem, ampak zdaj nadaljujem. Tako prav rogliček še cel ven zale presešem, stari moj. Pravnem. Nadaljujemo od tam, kjer smo včeraj končali. Dobrodošli v nov vlog. It's becoming a mess. Ja, na novem environmentu smo. To povem jutr. Sva. To povem jutr. Glavnem, gledamo vlogmas naprej od včeraj. Ful je vprašan, Jure, če smo mi dva res še sploh skupaj, glede na to, da ti rekel. Kako še sploh? Ker si rekel v Minecraft videu, da ko smo bila še par, a ko smo bila še skupaj. To sem se nekaj sem mogel se zagovoriti. Folk je zdaj zaskrbljen. V kjer je Minecraft videu? V tem ta zadnjemu, ki je bil dva dni nazaj. To sem mi dva snimala. To sem mi dva snimala 4 mesece nazaj. Ja, res je. A res? Ja. Jaz sem čustila, da ta video obstaja. Ne, je zmanjkal en. Ja, en vlogmas mi je zmanjkal. In je objavljen. A, kaj še nista bila skupaj. Jaz sem ti napisal, stavim dol pa ga pokrn v živo. Trešnji ga v živo. Ja. Da dokažem, da smo res skupaj. Ja, lahko. Prid sem malo lupčka, glej. Ne, ma ništa. Do stran bi, ja ti. Draga fanta, kateri avto vozim? Kar Peugeot. Kako se obodno zajebavate, ej. Prav ne morem. To bi mora biti tega, kar bi bilo kar povedal. Kaj, sice ni neki streha, vem, da gledam. Ali je ta že 4, ali? Ne, to je letnik. A ni 407, Peugeot 407. To je letnik! I am done here. Pa to je super. Znam jaz taki. Pa se zaresno poveta. Kaj folk res sprašuje? Je Dusterja voziš? Dusterja. Dusterja. Peugeot Duster. Zdaj ga vozim, ampak jer avto je pa moj. Jaz se moram tle vprašati, a mi lastimo stvari, a stvari lastijo nas? Ja, tam bi imeli, da imaš preizkušnjo, on lasti mene, ja. On je rekel včeraj, ti ne greš v Ljubljano. Pa je prišel danes v Ljubljano. Ja, danes. Ko se je on odločil, nisem jaz določil. Jaz vem, ker sem danes akumulator za njim. No, in kjer je avto? BMW Z4. 1900. To pa ne vem. 799. 97! 97! Ali ni 9? Ne, 27. Koliko ima konjo? Enega osla, to vidim. Kako mašino ima? Isto! Spucano! In to je vse, kar je važno. Kakve barve je? Siva mašina je. Ne, avto. Sive barve. Ama drugač, ama plastiko česa se kupiti mu to? Zdaj te novejši ima plastiko česa. Plastika česa. Kako bi dala ime otrokom? Kirim. Tvojim! Časih je bil Link. Ja, res je bilo, Link bi mogel biti. Pa je bil Felix. To ne. Kako pa zdaj? Ne, ampak valjda je to kakšno ime za sino bilo. Ja, zato pa sprašujem, kako bomo dala otroku. Ti boš dala sino ime, on bo dal pa hčeri. Kaj je moja najljubša serija? Mija Petek ima veliko vprašanj. Sherlock Holmes. Jaz bi tudi rekel Sherlock. Wow, okej. Ja. Zdaj veš, kak je men. Si ti kar fauš? Mnogi so. Kake ocene sem jaz imela? To me tu zanima. V osnovni šoli petke. To pa ni res. 4, 5, no. Pol v srednji šoli pa... Vse, kaj si pa na maturi imela? 5, 5, 5, 5. What? Ti si imela tako dobro maturo? Ja. Ali poslušaš Balkan Musko? Yes! Ne! To so vse vprašanja, hvala, da ste odgovorila. Naslednji bomo vas snemali, kdo me bolj pozna. Se stov sem prinesu. Naročili smo si Volt. Res, kot da smo v nekmu studiu, ej. Kripe. Gremo danes k frizerju, ker danes se končno znebim te rdeče. Ne, sej, rdeče je ba cool, but it's time for a change. In kaj pa pa mami delala? Polepšala. Polepšala se boš, kako se pa še lahko polepšaš? A je možno, da si še lepša? Ja. Glavnem k Nejcu gremo. Nejc je zadnjič videl celo tudi, kak sem Lauro barvala. In me zanima njegovo mnenje, tako da ga bom vprašala. A ja, Nejc, drugače se vem, da gledaš tale video, tako da. Day and like. Mami si že peljena.
Kaj si pogledal tam zadnji? Haj! Glavno, zdaj sem pa končno dejansko pri Nejcu. To je ta frizer, o komer sem jaz govorila v vlogu zadnjič. Dobo si shoutout. Sicer me veče za dobro stvar, ampak jo maknu rožo. Glavno, danes mi je barva. Nekaj noga ustvarjamo. Je bil zraven pri procesu, ko se je Laura barvala. Tako da se vidimo kasneje. Come around just like that if everyone is here. Ustvarila nec. Zelena boš, ne? Zelena bom. Ja. Ja. Oh, kako lepo figico si mi naredil. Ne vem, kaj je december, ne? December, ja. December, ja. V glavnem, ohranila bom mačken rdeče. Malo. Mečken. Ostalo Italijani bo pa... Italijani bi rekli pikolo. In pikolo. Mi se pa tudi tam kamice pije in... A se imaš fajn? Mislim v pacu. Pacu, ja, v pacu. Obrni se. Zato bi pa lahko rekel, da si šanski. No, draga moja, da ti povem, da eyeliner ne sodi na obraz, ne. Sploh pa ne na lice. Zdaj ima pa luknjo v pudru. Ne, pa kot. Uho mi je šlo. O, zdaj jako kri. Zdaj je črno. Ni črno. brvi. Zdaj si hočem kind of, da si ne bi pulila, da imam malo bolj naravne. Are we vibing? No, trili. Na redu je. Lej, tako. A je boljš. Ja, vredo, okay. Ja, nič prezumore. Jaz tudi ne. Yes, every time the snow is falling down. Yes. It's cold outside. We gather around the fireplace and no one cares about yesterday. My favorite holiday. It means so much more than words can say. Ma že, vsi gremo sam jest. Druga eyeliner, ja. Ja, ampak ti imaš potno pičico. Pičico. Če probam zblendat, le. Boljš, dejansko. Ja, ne, ja, boljše. Si se podrgnal, da si si naravno rečito spalna, ne? Mhm. Oh my god, jaz rabim nov puder, ta taki suši, da je groza. To je to. Pačemo in rabim šampon. Ja, ozir pa kaj, ja. Ti rabiš šampon? Šampon. Tudi to je rekla moj outro. Ne spomnim. Come on, nekaj veš, izpomoš se torbe. Lajkajte tale video, subscribejte se na moj kanal, komentirajte kaj spodi in... Veliko se smejte, ne, in radi se smejte. Pa kaj toplega pojejte. Ne! Kaj toplega pojejte, veliko se smejte, pa radi se smejte. Popijte vodo. Lepo se imejte in veliko se smejte. To je to. Nasvidenje. S kom jaz delam.